Hello, boys. Hello, Hello. mate. Hello. Hello. Ej, najprej lep pozdrav iz Slovenije, tle je 10 stopinj Celzija, sonce sije. Kako je pa pri vas? Ja, lep, težno oblačno. Bilo je sončno 5 minut nazaj, zdaj je oblačno. Ja. A greste Ampak sploh smo kaj, vam dovolijo kaj ven iz studia, ali ste bolj noter, pa zaprti in nekdo tako dela, pa reče, Bojan, piš pesmi, vi pa tudi igrajte tam, pa ne hodite ven preveč. v bistvu sploh nismo v studiu, niti v Londonu, mi smo doma. Smo si vzeli 2-mesečne počitnice, zmislili smo si, da delamo album, in zdaj smo se mogli slučajno dobiti pri Krisu doma za 1 uro, da te intervjuje delamo. Ej, zvoka je zmanjkalo, tvoje strani, čakaj. Čakaj, a je zdaj kul? Okay. Ok, Ja, ja, veš ja. kaj, glih mi je prišel naš Tilen povedati, da moram, ko sprašujem, ko ne govorim, jaz moram sebe mutati. Tako da Okay, okay. bom zdaj to malo delal vmes. Ok, čak, a to se zdaj zafrkavamo, ali vi dejansko niste v Londonu zdaj? Ne, valjda, da smo. Ne, lahko vse naserješ, Bojan, vse. Okay. Lahko bi No, recimo rekel, da ste v Franciji, ker imate Bordeaux plakat zadnji. Aha. no, Ja. Oj, ne bi vam Ja. verjel, tako, kamot. Če to razbral, imamo dober net. Smo v Londonu, nismo cel dan zaprti v studio, v bistvu imamo plac za vaje. En tak zelo 90-ta grunge plac, bi rekel, ampak je kar inspirativen, pa se imamo fino v njem. Ampak drugače preživimo v njem, kaj bi rekel, 4, maksimum 5 ur na dan, maček pa 22. Veš, kaj me zanima, kakšen je, zdaj preselili ste se zato, da ste malo okolje zamenjali, ne? Da ste tam lahko malo neobremenjeni, pa malo bolj kreativni, pa to, kakšen je, kako izgleda zdaj dan, kako je drugačen, kot ta v Sloveniji, ki ste ga imeli? Ja, zbujamo se približno v istem času, samo 1 uro kasneje, zaradi tega, ker smo pač zamaknjeni za 1 uro. Zjutraj se malo kregamo, kdo bo šel prvi po tuš, pa tako. Pa namesto, da se dobimo na placu, namesto, da bi se v Ljubljani vsak posebej prfuril do placa za vaje, gremo skupaj, večinoma peš na plac za vaje in smo pol tam nekaj časa skupaj, kdaj gremo v kakšen park na sprehod, zvečer pa ven, dobro, ne vsak večer, ampak vsake toliko gremo v bližnji Camden, ki nam je ljub, kjer imamo tudi družbico. Long story short, vsako jutro te čakajo 4 moški, prva stvar, ko se zbudiš. Kaj, mogoče si kdo Zdaj, po mojem si ljudje na različne načine predstavljajo, kako je, ko ste vi tam, ne? Eni mogoče si predstavljajo, da zjutraj vstanete, vsak ima svojo luksuzno sobo, ko stopite ven, je butler tako čaka z čajem, oziroma karkoli pač naročite, vi, da vas mora čakati, pol voznik zunaj z klobukom angleškim, policijsko spremstvo. Kako živite, no? Kakšen je ta vaš flat, kjer ste doma? Po mojem, da za to najemnino, ki jo mi plačujemo, še tega butlerja ne bi mogel dobiti. Ampak drugače, lušna hišica v zelo, zelo lepem predelu Londona, ki je v bistvu malo odmaknen, da ni čist v tem mestnem vrvežu, na pol ima meni že kaj ena tako malo angleška vasica, ampak si zelo hiter v centru dogajanja. Predvsem imamo veliko zelenih površin, kar je meni zelo velik plus. Hiška je pa bivši hlev, ali kako? Ne, vse to pač, Vse te hiške so bivši hlevi. Živimo na ulici, ki se imenuje Muse, ne. Muse so pač ulice, ki so bile včasih namenjene hlevom, ne. Se pravi, back alley od hiše glavne in tukaj so bili hlevi. Zdaj so pač tukaj hiše, ampak tega je veliko tle pač v Angliji, Muse, ne. Ni street, ampak je Muse. Wow, kdo? Čisto kdo. Saj, Ja. res sem si, ampak nimate pa živali tam, pač ni Tako, če konjev več. vpraša, ko- Ne, Ne, ampak samo enega lisice mačka. imamo. Ampak tako, če nas folk vpraša, kako je bilo v Londonu, pa rečemo, da je bila kar štala, se ne bomo ful zlagali.
A ste pobrali že kakšne angleške navade? Zdaj ste že nekaj časa tam, zdaj bi že lahko kaj pobrali. Ne vem, a pijete čaj ob 5 popoldne, ali kaj ob 3, ob 5, ne vem, a pijete čaj, ali pa kaj drugega. Vsak pijemo čaj, to je definitivno Zjutraj, pred intervjujem, zdaj le svoje spanate, Tudi. angliški breakfast ti spila. z mlekom, seveda. Ja, normalno. Masta karada ta svoj čaj. Ja. Dej, a lahko opišete, kako je pravilno, kako zdaj kot pravilen Anglež v bistvu sploh spiješ čaj? Ker vem, da so ful pravila, pa ne smeš res, moraš biti res previden, da pravilno to narediš. Ne? Ej, doktor. Po mojem, da ne pijeva preveč. Glej, Ne, kaj ne pijeva po pravil. slovenski naredijo. Ja. Po mojem, da je pravilno je ga moraš dati posebej v čajnik, ne? V čajnik, pa pol iz čajnika v šalco, pa pol mleko da dati, mi damo vrečko direktno. Ne, v šalco. mleko in čaj čez mleko. To A, je, tako, to je okej. vedno pravilno, No. zaradi tega, ker se čaja pol ne meša. Toliko o tem, Se da sem pravi, v jaz bistvu vse ekspert. veste, ne? Sam pač, Sam nimava potrebščin za to. Ja. ali pa potrebe. Imate YouTube tutorial vsakič, ko delate, da je pol pravilno, da vaju Angleži ne obsojajo. Ej, snemate album, ne? V bistvu ga pišemo. Ga pišemo, ok, zdaj ga pišemo. Zdaj smo v predprodukcijskem obdobju, a ne? Zato smo prišli, da jamamo, mečemo iz glave ven ideje in postavimo neko ogrodje oziroma skico za album. In po koncu turneje se podajamo, se pravi 15. aprila gremo v Hamburg, v studio, kjer bomo en mesec za to, da posnamemo album. Boste pa to snemali v Londonu ali kje drugje? A sploh Ne, se že ve, kako boste... V Hamburgu se bo snemal album. Tako. Tam pa bomo imeli in butlerja, in voznika, ja, in zlate plašče. Ja, turneja, ki vas čaka, bo tudi kar zalogaj, spet nekaj novega. A se morate vi kaj pripravljati na to? A morate hoditi predtem, ne vem, v fitness, na neke, ne vem, a morate vi karkoli se med sabo zmeniti, preden greste na pot, se pa kaj posebej pripraviti, kakšno prtljago posebno naštimati, kako to zgleda, kako naj si mi predstavljamo, navadni smrtniki, priprave na eno turnejo po 13 državah? Ja. Tako, ja. Imamo 23 koncertov v 13 državah. In načeloma, če bi se šli tako, kot se ne bi šlo pri takih turnejah, bi mogli malo telovaditi pa se pripravljati na to. Definitivno. Ampak se samo nace. Tako da bo on edini lauf po odru, mi bomo pa stali. No, Jure bo sedel. Ker zdaj se spomnim, recimo, ko ste lani potovali, ste imeli tudi parkrat, se vam je zgodilo par takih stvari, ki niso bile verjetno planirane in ste pol dejansko s pomočjo fanov prišli na cilj, ne, na mest s taksijem pa to. Tako da lahko pričakujemo tudi kakšne take stvari na tej naslednji turneji ali rajš ne. Načeloma smo vse naredili, da se izognemo temu. Ko pridemo v Helsinke, bi mogli biti varni, ker pride takrat turbas in smo takrat v popolnem luksuzu. En mesec nas bo vozil samo en avtobus, tako da načeloma teh pripetljajev z zamudami različnih letov, avtobusov in podobno ne bi smelo več biti. No, še vedno se lahko avtobus pokvari. Ampak ti morajo dostaviti takoj nove. To je res. Pa mrske smo se lani naučili. Tako da. Rečemo mogoče kako še o novem komadu, ki je šel par dni nazaj. V njem Bojan si ti malo razložil o svojih napadih tesnobe, pa to smo malo o tem smo se že pogovarjali. A lahko rečeva, da je to zdaj že, je to za tabo, ali si ti to predelal že, ali je to ena stvar, ki je pač nek proces, ki ga moraš skozi obnavljati, pa pač tako, da skrbiš zase, pa tako. Pa jaz bi rekel, da upam, da je že večji del za mano, ampak se mi zdi, da je to bolj globoka zadeva, kot bi si želel verjeti, tako da bo verjetno trajalo še nekaj časa, da to popolnoma sprocesiram, ampak smo na poti, ne, smo na poti. Okay. Vse bi rekel, da se marsikdo z podobno zadevo srečuje v življenju, mogoče ne pred toliko tisoč ljudmi na odru, pa toliko izpostavljeno, ampak tega je verjetno kar velika. Je mogoče kakšna stvar, ki si ti v procesu predelovanja tega se naučil, ki bi mogoče lahko še komu pomagala?
Ne vem, meni se zdi, da je stvar pri tem taka, da je čisto vseeno, kaj delaš, ker takrat, ko se ti zgodi, se počutiš isto. Ne? Tako da se mi zdi, da so občutki iz pesmi zelo aplikabilni na vsakega posameznika. Cool. Dajmo še mogoče malo o tem, se zdaj govori, to je pa zdaj Joker Out, nov zvok, pa to, nove plate. A lahko že kaj na to temo rečemo? A kaj drugače postavljate ta nov album, kot ste prejšnjega? Razen tega, da ste pač v drugi državi. No? Razen te malenkosti. Zagotovo bo več komadov v angleškem jeziku, kar je že ena velika razlika. Rekel bi, da bodo pesmi tako stilovno kot tekstovno, slogovno kot tekstovno, pa zvočno nekoliko drugačni, kot so bili do zdaj. Pismo, iskreno, iz tega, kar smo zdaj naredili kot demote, je kar drugače, me pa zanima, kaj se bo zgodilo potem v studiu, ker zelo pogosto pridemo v studio, pa se potem vse obrne na glavo. Ne? Tako da ne vem. Jaz bi rekel, da bo ta album za nas še največje presenečenje na koncu. Moram vprašati tudi na zadnje, ko smo se slišali, si ti rekel, da tvoja babi je slišala pesem, Nacetova babi ni slišala še, me zanima, a je že, pa kaj je rekla? Slišala ga je, ni ga pa neki zelo bogato komentirala. Kaj pa ostale babice pravijo? Mislim, a imajo vaše babice kakor eno messenger skupino ali pa kaj, da si malo to pošiljajo? Ker pač vidim, da so res, da so imajo kar vplivno, kar povejo, a je ali ni. Drugač, moja babi še nobenega komada našega ni odkrito pohvalila, sem pa dobil, ko je ta zadnji šel, prav SMS od nje, da wow, da super komad, da čestita. Pa sploh ne govori nič angleško, tako da nič ni sploh zastopila besedila, ampak je prva pohvala padla za to. Akordi, ja? Ja, Jan, Jure, babice? Mislim, da je moja babica bolj navdušena nad belokranjsko folklorno žensko pevsko-zborsko glasbo. To smo se danes pogovarjali, da bi lahko vključili. Ja. Ja. Tako da ja, mogoče tudi, če pride na svoj račun, ja. Jaz mislim, da smo, no. Da smo. Jaz tudi. To v bistvu vse, kar sem vas prej vprašal, je samo vodil do teh babic, to je vse, kar me zanima. Tako da, fanti, hvala lepa, uživite, fajn se imejte. Denis, hvala tebi.